odlično, ti gre mašlo. Ok. To je na vrata vani, ali to prosto spustila? Ne, spustila. Prvo, Simon. Matjaž. Kakšna je ponovadi razlika med levo in desno nogo? 2%? Odvisno. Če je razlika v levi in desni strani, kar vedno je, pač je ok. Dokler niso to res neke simetrije. Ker po eni strani je politik težava, kako to sploh meriš, če res ne meriš v bistvu na pedalih dejansko prave simetrije, ne moreš meriti. To, če je v osi, je pač problem. Osebno ne zaupam temu, da lahko na osi že dejansko kvalitetno zmerimo, a je razlika na 2% levo-desno, ker ne moramo. Prvi razlog je do tega, ker ima da vsi parametri tako velikomersko napako in poštevaš noter mersko napako, ki z vsemi drugimi stvarmi pride plus in minus 5% vsak dan. Je to recimo z nekoga, kaj imamo vračati 300 W, pomeni, da pač 15 W imamo neke merske napake, ki jo lahko pričakujemo. 5% je pa že veliko več kot tiste 2%, ki ti pokaže leva pa desna, če je resnika. To dejansko tako, da ne veš, pač merska napaka. Dokler niso to neke res kritične številke, tako več kot pol 5%, v bistvu se ne ukvarjaš s tem. Smo se glih preoblekali za natestiranje, bomo videli, kako bo šlo. Se vidno spadi. Malo zavti, da vidimo, če laufa normalno. Ok, kaj bova zdaj? Prvo tako ti bomo dala gor masko, si tako sede, potem ti damo noter senzor, zavalfamo, boš tako sede eno pol minutke, eno minutke gor na kolesu, da vidimo, če vse štima. Oziroma prva stopnja je že to 100, potem gremo pa 30 W vsako minuto in delamo do odpovedi. Ko zaključiš, se boš še malo razpeljala, potem greš za pol ure na kavč. Ok, super, ti v bistvu lahko nekaj začneš kolesati. Čez 5 sekund vidite, da sam se laufa, jaz ti da takole pamet baterje, to se res ne boš predvejal. Čez 100 minut gremo na prvi testni del. Se pravi, kontenke sika v Moderate Intensity Domain. Se pravi, pač domena, ki je še kot prvim ventilatornim pragom. Se pravi, bomo imeli 6 minut, 120 W. Pravi, v minutki tega prvega testnega dela super slabo 2 minutke, pa gremo na prvo stopnjo. Max heart rate, ki se ga spomnim v zadnje pol leta. 210. Vsako minutko 30 W gor, se pravi, če dobije 160, 190, in tako naprej. Super smo zdaj na 160, 190, 20, času proti 310, času proti 40, bravo. Ale, 370 W, bravo. Času proti 400 W, ale. Super, ale, gremo, 430, ale, bravo. Ale, odlično ti gre, bravo. Ale, ravno se še, ale, že vidiš počasi cilj, gremo do konca. Super, bravo. Ajde, še stisnemo malo, ajde, odlično ti gre, mašlo. Ok. Masko dobro se razštiva, tako da je malo tiha. No, zatim je stal v mizi še, da se još malo razpeljal, zdaj je tako je, bravo. 170 W, tako, razpireš. A to je na koncu samo noge vzelo, ali? Ja. A se ti je zdelo, da se že mogoče kaj prazen, ali? Tisto podrobno je to, da relativno veliko treniraš, kako uspeva tvoj trening. Zdaj smo začeli na zistru, kilometer po mislim, da so že avtomatski zmene. Ok. Ja, torek pa četrtek so bolj take. Na hard, kaj pa ostalo? Pa 102. Kaj to, koliko je to intenzivno?
povatek, ki izvozi tako. Ja, do 250. Najboljša dirka, ki si jo letos vozil, pa tvoje najboljše. Kako se ti je na Namo zdelo? Srečaj, ko sem šel tempo. Čisto vaj. Je bil še šprint, pa sem bolj ti šprint na zmagu. Ja, samo desno cilj, računala kaj mora. Samo ni načeloma, če narediš 20 minuten FTP test, po 20 minutah, da te v bistvu odreže, v bistvu bi mogel priti na 0. Ne? Delovna kapaciteta je v bistvu pač količina dela, ki ga ti lahko opraviš Nad FTP-jem, ja. Kadar greš na kritično močjo. Ja, sej. Kritična moč pa 20 minutni test nima pa skupaj nič. Zato, ker recimo čas na kritični moči lahko ful niha. Nekdo lahko to drži 25 minut, nekdo lahko to drži 45 ali pa 50 minut. To je precejšnja razlika. Zato tudi te testi, ki so časovni, so pred 20 minut, 60 minut, pač to tako. Na resnem svetu se tega izogibamo, to je pač totalni nonsens. Če bomo 2 minutke Slovatov, potem pa 10 minut na 200 metrov. To ni bilo težko, ne? Na pol pa zdaj bil zgodine, tvoj kaj pa 320. Tukaj boš na bok. Na pol da tudi. Ni bilo več zahtevno se skupaj, ne? Ampak to pač osnova je pa sicer ta test. Pač ko relativno hitro narejen, pa že dobiš 3 podatke, pač to je tako. Pol imaš aerobni prak, če lahko tako rečemo, pa vedno max. In potem v bistvu že iz tega lahko malenkost ven vleče zaključke, kater del sistema je mogoče malenkost bolj omejen kot drug in kaj je v bistvu potem smiselno glede treninga. Kakšni so glavni cilji za naslednjo sezono, če jih že imaš? Si še razmišljam. Po mojem bolj, ne vem, posamične tekme. V tej sezoni sem šel sam, dvakrat sem prišel na stopničke. Super, jaz tim pa verjetno boš tudi Twitter nadujo. Danes še ne bom verjetno sestavljal Twitter. Ureda. Super, Čau. Bili smo v Human Performance Centru v Ljubljani, naredili smo FTP in VO2max test. Končne rezultate lahko vidiš klele. Bilo zanimivo za prvič, za moj prvi test. Taka fajn izkušnja, zanimiva izkušnja. Upam, da ste uživali. Naročite se na kanal in se vidimo naslednjič.